No, ampak do Severne Koreje moramo nekako priti. Načeloma sta dve možnosti, in sicer preko železnice iz Kitajske ali Rusije ali pa z letalom iz ene od omeh omenjenih držav. Pa gremo najprej pogledati, kako zgleda, če potujemo z vlakom. Tule na samem vagonu vidite dvojezični napis, ki pa je žal zgolj v kitajščini in korejščini, vam verjetno ne pomeni kaj dosti. Je pa to vlak, ki vozi od Pekinga do Pjongjanga. Potovanje z vlakom je eno prav posebno doživetje, saj vidiš to, kar z letala zagotovo ne vidiš. To je še mejno mesto Dandong na kitajski strani in pa most, ki je bil porušen v korejski vojni in katerega si lahko zdaj ogledamo tako z vlaka, kot z kitajske strani, kot spomenik, ki je še ostal na tem mestu. No, smo pa že v Severni Koreji, torej to je prva slika, ki jo vidite, ko vstopimo v državo. Gradijo nek nov bazenski kompleks, ob njem je že nekaj let star Luna Park in pa cestni prehod, ki je odprt za tovorni promet. Tukaj nam dobrodošli se zaželijo tele male živalice ob železnici in po kakšnem polurnem pregledu dokumentov se pot nadaljuje proti prestolnici, torej proti Pjongjangu. Po poti lahko opazujemo neskončna riževa polja, manjše vasi, manjša mesteca. Ljudje iščejo osvežitev tako v rekah, sladoledom in drugimi stvarmi, ki pač v teh poletnih mesecih, te posnetke so nastali namreč julija, torej stvarmi, ki poleti seveda se ne gre odreči. Zdaj, če nadaljujemo dalje po podeželju, bomo videli, da so hiše sicer v precej slabem stanju, ampak če primerjamo z nekaterimi drugimi azijskimi državami, predvsem na jugovzhodu Azije, niti ni bistvene razlike oziroma celo več je tukaj solidno grajenih hiš, kar pa seveda tudi podnebje zahteva. Cestna infrastruktura, kot vidimo, ni ravno v zavidljivem stanju, je pa en kup ljudi verjetno, ki jo je pripravljeno obnavljati, zato da lahko prihajajo do službe, do sorodnikov in podobno. Ob cesti smo videli torej ogromno ljudi, ki so počeli svoja pravila ali na njivah, tako kot tale punčka tule ali pa so kaj gradili. Druga opcija, ki je pa seveda bolj popularna in hitrejša, je pa z letalom. V Severno Korejo lahko pridete z letalsko družbo Air Koryo ali pa kitajsko Air China, pri čemer je korejska družba nekoliko cenejša in na letalu dobite tudi, da rečemo, en tak prigrizek, ki je, bom rekel, celo užiten, razen da je okus mogoče nekoliko drugačen, kot smo ga vajeni, malo bolj začinjen in manj kruha, kot ga jemo v Evropi oziroma v Sloveniji. No, to je pristanek na letališču in že nas čaka naš spremljevalec, ki je z nami več ali manj vso potovanje. Če se ti slučajno zgubi kakovček, moraš seveda pri prijaznih uslužbenkah izpolniti obrazec in ga potem dobiš v hotel, ampak upam, da se vam to ne bo zgodilo. Pjongjang je mesto, ki se relativno hitro gradi in dobesedno raste pred našimi očmi in to je ena od zgradb, ki je v zadnjih letih že dokončana in v njej stanujejo podiplomski študentje in pa profesori. Mi smo pa sedaj malo sprehodili po Pjongjangu in si ogledali določene znamenitosti mesta, ki si jih seveda vsak obiskovalec tudi ogleda. No, to je ena od ostaje podzemne železnice, na katero še pridemo. Nadaljujemo pa s spomenikoma Kim Il-sungu in Kim Jong-ilu, ki bomo seveda videli v teh posnetkih še nekajkrat, zato mogoče najprej do tistih bolj splošnih zadev, kot je naprimer ena izmed bolj znanih restauracij v Pjongjangu in pa sprehod skozi blokovska naselja. No, ta lepa hiša v starem korejskem slogu je butični hotel, v katerem seveda nismo prebivali, saj so ne glede na nižje cene kot pri nas v takšnih hotelih cene še vedno navite, ampak vendarle videli smo ga vsaj od zunaj. To, kar pa zdaj gledamo, je pa mestni utrip Pjongjanga, prestolnice Severne Koreje s približno 2,5 milijona prebivalci, ki je, bom rekel, kar moderno mesto, v končni fazi tistega starega je izjemno malo, saj je bilo mesto v času korejske vojne skoraj do tal porušeno in le redke stavbe so ostale
nepoškodovane oziroma v takšnem stanju, da so jih lahko obnovili. Zato je mesto zraslo in prav to, kar je bilo starega, je ali obnovljenega kot zdaj, ali pa nažalost več ne obstaja. Kakorkoli, v samem središču mesta najdemo en kup zgodovinskih objektov, ki so jih rekonstruirali, hkrati pa je tudi center mesta namenjen rekreaciji, kot vidimo, je kar nekaj površin za badminton, za odbojko, za košarko, tudi otroška igrišča in vse, dokler ne pridemo do trga Kim Il-sunga, torej ustanovitelja in prvega predsednika oziroma še vedno predsednika, saj je bil izvoljen za nesmrtnega in ne dosmrtnega predsednika in tako je Severna Koreja edina država v svetu, katere predsednik, čeprav ni več živ, še vedno je na tej funkciji. Tu so še nekateri utrinki trga Kim Il-sunga, to je nacionalna knjižnica in pa zopet ena od stavb, ki se gradi z rekordno hitrostjo. Kot lahko vidite na tej na prejšnji sliki, so v Severni Koreji kar precej pograbili obnovljivo energijo in večina novih cestnih svetilk je opremljena s fotovoltaiko in seveda poleg tega so pograbili tudi druge stvari iz zahodnega sveta in tako smo si privoščili eno tako čisto normalno pico, kot jo lahko poskusimo tudi v kakšni drugi državi. Zagotovo ni tako dobra kot v Sloveniji, ampak druge po Evropi pa lahko jeste primerljivo kvaliteto kot v Severni Koreji. Severna Koreja seveda je država, ki ima preko 20 milijonov prebivalcev in kot je že rečeno, dobrih 10% jih je v prestolnici in prestolnica je prav zato tako mogočna, ker ima tudi veliko reko, Taidong se imenuje, o kateri bomo še par besed spregovorili predvsem o tistem, kar vidimo tukaj na koncu, torej to je majski stadion, ki je uradno tudi po Wikipediji največji stadion na svetu, ni pa nogometni, čeprav bi verjetno lahko tudi kakšno tekmo tam odigrali, ampak je predvsem znan po masovnih igrah in tudi par posnetkov bomo na koncu videli. No, kot vidite, Pjongjang je neka kombinacija tradicionalnega, modernega in, no, vidite, reka je tudi varovana, policijsko vozilo oziroma plovilo na reki. In kot vsako večje mesto ima seveda tudi urejen javni promet, ko se pa pelje mimo skupina evropejcev, ki maha iz svojega vozila, so pa toliko prijazni, da tudi pomahajo nazaj, kot vidite na tem posnetku. Tole je eden izmed velikih multifunkcionalnih objektov, ki se uporablja tako za športne aktivnosti kot za prireditve. V ozadju tisti špic, ki vidite, je pa bil takrat, ko je bil konstruiran v 80-ih načrtovan kot največji hotel na svetu, ampak še do danes ni popolnoma zaključen. Stekleno fasado so pa podarili Egipčani, ki so dobili za to koncesijo za upravljanje z mobilnim omrežjem v Koreji. Tu je še nekaj stavb iz 60-ih let, ki so v čistem sovjetskem stilu, da rečem, in pa prav tako železniška postaja centralna, ki bi jo lahko postavili v kateremkoli mestu bivše Sovjetske zveze in bi se popolnoma vklapljala, razen morda kakšnih majhnih drobnih korejskih motivov. Utrinki železniške postaje in zopet pa utrinkov iz mesta, ki je kot rečeno v glavnem nastalo po korejski vojni, torej po letu 1953, ko se je podpisalo premirje, ne pa tudi vojna uradno zaključila. No, promet je sicer redkejši kot v ostalih prestolnicah, ampak na srečo ali pa na žalost, kakorkoli gledamo, iz leta v leto narašča. Še vedno pa je ta azijska kolektivna zavest, torej, ko je treba kaj posaditi, kaj urediti, so vsi na kupu. In tule vidimo potlehene pikice, torej to ni zaradi koronavirusa, da bi držali meter in pol razdalje, ampak so namenjene ogromnim prireditvam, kjer nastopa nekaj 100 000 ljudi in te pikice so narejene tudi po drugih vadbiščih po mestu, zato da, ko pridejo nastopajoči na trg Kim Il-sunga, se lahko orientirajo po teh pikicah na tleh in tako izvedejo dejansko performance, ki je brez primere v svetu.
tule vidimo tudi nekaj od tistih, ki bodo nekoč tukaj nastopali in so ravno končali z vajo. No, to pa je že novo blokovsko naselje v središču mesta, ki je zraslo prav tako kot marsikaj drugega v zadnjem desetletju skoraj čez noč. Promet je treba regulirati in čeprav je manj tekoč oziroma manj zgoščen kot v drugih mestih, ki sem jih tudi obiskal. Ta mogočna stavba, ki jo vidimo zopet v sovjetskem slogu, je centralna kinodvorana v Pjongjangu in ponovno pogled na te stavbe, ki so dejansko v sovjetskem stilu in z malo korejskega pridiha. Mesto je opoldnevih in zgodnjih večerih precej živahno, zunaj so stojnice s hitro hrano, ki pa ni McDonald's, ampak so bolj azijske specialitete oziroma korejske, najbolj znana njihova jed je pa kimči, to je fermentirano pikantno zelje, lahko pa tudi repo naredijo na tak način. No, vojska je seveda pomemben del njihove družbe in tudi otroci se kdaj oblečejo v otroške uniforme, še posebej, ko je na sporedu kakšna vojaška parada, ki se tukaj odvijajo relativno pogosto na trgu Kim Il-sunga. No, to je en redki posnetek, ko smo ujeli razigrane mlade glasbenike, ki so hodili po mestu in so mimoidočim zaigrali kakšno skladbo, tudi zaplesali so kdaj v mestu in to se je vse dogajalo seveda ravno v pričakovanju tele parade. Mesto je takrat živelo mogoče še bolj navdahnjeno kot pa ob normalnih dnevih, tako da je bil trip mesta res, bom rekel, prisrčen. Tule zopet spremljamo ljudi, ki se odpravljajo na te vaje za glavno vojaško parado, kjer nastopajo poleg vojakov tudi civilisti in te gospe in gospodje z umetnim cvetjem so seveda del tega programa. Po poti pa srečamo tudi kakšne objekti, ki so nam, da rečemo Štajerce, malo bližji. To je ena od lokalnih pivnic v Pjongjangu. A vendarle več ljudi srečaš na cesti kot v pivnicah. Kakorkoli, evo vidite, tu se sporeka en mulček z policijskim avtomobilom oziroma opazuje tehnologijo, ki je v njem, verjetno kakšna kamera, tako da gledata drug drugega. In zopet en utrip iz prometa, torej če je to ena glavnih cest v mestu, vidimo, da je po eni strani zelo široka, po drugi strani pa je precej malo prometa, bistveno manj seveda kot v kakem drugem mestu. Zopet eno teh novih objektov, torej to je nova opera in gledališče, ki je v samem centru Pjongjanga. In ko smo enkrat zjutraj se izborili, da smo šli zjutraj po mestu, smo pa žal naleteli na megleno vreme, zato so ti posnetki malenkost zamegljeni, ampak vsekako se je bilo vredno sprehoditi in gledati, kako se mesto prebuja. In pa tudi zvečer, ko se mesto odpravlja v spanec, ga je zanimivo spremljati. No, to pa je še en pogled na ta hotel, ki je torej od zunaj že dokončan, od znotraj pa ima še kar nekaj izzivo, da bo zadeva takšna, kot je potrebno. Zdaj, če ste tam videli ene ljudi ob reki, to bomo še na nekaterih posnetkih videli, namreč v Pjongjangu oziroma drugih korejskih mestih tudi je zelo popularno, da se ljudje odpravijo v naravo, naredijo kak piknik. Zelo popularne so pa tudi tržnice in to je ena izmed teh, kjer se prodaja poleg hrane tudi druga roba, v glavnem stvari, ki so na bolj ali manj legalen način pripeljane iz Kitajske. Spet eno izmed kinodvoran oziroma gledališč v Pjongjangu, zabaviščni park in pa eno malo bolj, da rečemo, odmaknjeno in malo bolj elitno blokovsko oziroma hišno naselje, torej teh atrijskih hiš in pa zopet to, kar vidimo na strehi, fotovoltaiko oziroma tokrat grelnik vode na sončno energijo, kar je v Severni Koreji precej popularno. To je pionirska palača, ki je izjemno dobro opremljena in je not dobesedno vse, kar
mladina potrebuje, od športnih igrišč do bazena, do učilnic za glasbo, za tradicionalno pisavo, balet, skratka en kup aktivnosti se v tem prostoru dogaja. Še nekaj utripov z mesta, torej eno malo starejše igrišče, morda in pa ti kioski s hrano, kjer se ljudje preskrbijo po službi, če ne kuhajo sami doma. Stojnica s sladoledom, na primer, nič kaj bistveno drugačna kot pri nas. In pa zopet en mulček v uniformi, ki se je seveda ali na željo staršev ali na svojo željo tako obleko, ampak v vsakem primeru po izrazu na obrazu vidimo, da ni bil prisiljen to, ampak da se kar počuti močnejšega v tej uniformi. No, sprehod po mestu nas je zapeljal tudi do ene izmed trgovin. Čeprav ljudje v glavnem kupujejo na teh tržnicah, seveda obstajajo trgovine, kamor pa redkeje zahajajo, ker so tudi nekoliko slabše založene, in če boste videli ponudbo pohištva, vidite, da ni ravno neke bogate izbire. No, to je en pogled na stolp ideje Djuče, pa morda ob naslednjih posnetkih nekaj besed. Gre namreč za severnokorejsko ideologijo, ki temelji na vojaški, na ekonomski in pa nasploh na neodvisnosti od ostalega sveta, tako tudi politični, torej na osnovi teh neodvisnosti, in to neodvisnost in to ideologijo večkrat proslavlja, in to z velikimi ognjemeti, kot lahko vidimo na teh slikah. Torej, to je ognjemet takoj po vojaški paradi ob tem stolpu ideologije Djuče, z katerega se ponuja krasen razgled na mesto. To pa je seveda ena izmed glavnih kulturnih ustanov, Pjongjangska opera, ki je ena izmed boljših oziroma najboljša v državi. Še malo nočnega utripa mesta, zopet trg Kim Il-sunga in zopet te pikice na tleh, ki jih vidite, označujejo te točke, na katere se zberejo ljudje ob vojaški paradi, in na podlagi katerih seveda izvajajo ta program. Zopet pad utrinkov gradbišč, ki dejansko poganjajo po vsem mestu, in za razliko od nekaterih gradbišč, ki jih lahko spremljamo doma, v Pjongjangu vidimo, da je organizacija še vedno azijska, torej pomeni, redko bomo videli ljudi, ki se opirajo na lopato, namesto da bi delali, kar je pa tudi vidno glede na hitrost, kako se stvari gradijo. Tukaj opazimo tudi razne bende, ki vadijo na prostem, študente, ki se zbirajo, in pa en redkih trenutkov, ko smo ujeli eno športno ekipo rokoborcev, ki so vadili na stopnicah na en spomenik. Vidimo, da vaja ni bila enostavna, ampak to je verjetno rezultat, ki jih popelje tudi do medalj na raznih tekmovanjih svetovnega formata. To je ena izmed naših vodnic, ki nas je po Pjongjangu prijazno popeljala, in to pa je eden izmed teh športnikov, ki so se rekreirali v tem parku oziroma ki so trenirali v tem parku po teh stopnicah. Še nekaj transporta po mestu in počasi prehajamo na tisti drug del, torej na tiste spomenike, ki so v Pjongjangu dejansko monumentalni. No, to je en taki posnetek z trga Kim Il-sunga, v ozadju sta portreta ustanovitelja in njegovega sina Kim Jong-ila, ki je bil in je tudi še je, čeprav je umrl, generalni sekretar Korejske delovske stranke. Današnji voditelj Kim Jong-un se pa imenuje vrhovni vodja korejskega naroda. Torej, če se sprehodimo še do konca skozi ulice, bomo potem predstavili par teh glavnih spomenikov, ki so zelo značilni in ki jih lahko na marsikaterem posnetku, ki prihaja po televizijski mreži, tudi spremljate. Zdaj, dokler ne pridemo do teh spomenikov, morda samo par besed o hrani. V Severni Koreji hrana je drugačna kot v Evropi.
ampak še vedno bližja naši hrani, kot pa naprimer kakšna hrana na jugovzhodu Azije. Predvsem dosti je rib, govedine, svinjine nekoliko manj in pa ogromno zelenjave in pa sadja, ki kar postrežejo skoraj pri vsakem obroku. Njihova značilna pijača je makoli, to je riževo vino, ki nastane z fermentacijo riža in določenih dodatkov. Čeprav je zelo popularno tudi pivo in tako kot reka se tudi pivovarne imenuje Taidong in pivo, ki ga proizvajajo, je izvrstnega okusa. Imajo tudi nekaj drugih pivovarn, ampak vsa ostala piva, ki smo jih probali, po okusu niso niti približno podobna temu. Tako izgleda Pjongjang po noči in predno pridemo do teh res pomembnih spomenikov, še par fotografij iz podzemlja. Namreč Pjongjang ima podzemno železnico, dve liniji in ta postaja, na kateri se zdaj nahajamo, je najgloblja postaja na svetu. Globoka je nekaj več kot 90 metrov in se lahko v primeru vojne uporablja tudi kot zaklonišče. Mi smo se tudi popeljali z vlakom podzemne železnice na tanko eno postajo, odkud smo potem nadaljevali ogled mesta, ampak kakorkoli postaje so izjemno opremljene, dejansko so nek muzej, galerija v malem in no, tukaj pa že vidimo del njihove kulinarije, kako se potrudijo, to ni nič druge kot navaden krofek, ki so ga lepo opremili in pa mogoče ena pomembnejših fotografij, ki priča, da smo v Severno Korejo ponesli najstarejšo trto iz Maribora, ki raste tako v Pjongjangu oziroma v Severni Koreji kot v Seulu in smo bili deležni enega velikega sprejema skupaj z ostalimi državnimi delegacijami. No, tu je pa edini slovenski izdelek, ki sem ga videl v Pjongjangu, zato sem ga tudi sliko, nič pomembnega, ampak vseeno, ko vidiš nekaj slovenskega, pač slikaš, to je Savina guma na kombiju pred hotelom. Aha, to je še tržnica, ki smo omenili, proizvodnja televizorjev in DVD-jev in še nekaj utrinkov, torej tisti obljubljeni spomeniki bojo še očitno počakali nekaj minut, dokler se mi ne ogledamo razstave cvetja, ki smo jo spremljali skupaj z mladimi vojaki, ki so bili seveda se pripravljeni slikati. Aha, prej smo omenili korejska hrana, to je govedina pripravljena na način, ki ni dober, tako da pazite, ker začimbe njihove so precej drugačne od naših, ampak kakorkoli da se pojesti. In tudi tisto, kar je odzade, vino oziroma žganje štorovk, se tudi da spiti, čeprav ni najboljšega okusa. No, sedaj pa končno prihajamo do teh najpomembnejših objektov. To je palača Sonca, v kateri sta razstavljeni, torej balzamirani trupli obeh voditeljev, torej Kim Il-sunga in Kim Jong-ila. Od znotraj fotografiranje ni dovoljeno, je pa možno fotografiranje izven objekta in te slike tudi zdaj delim z vami in se skozi njih sprehajamo. No, tu sem prvič v življenju videl, da dobiva drevo hrano po žili. Tudi to se zgodi. In ko se pojaviš kot tujec, si seveda dobrodošel na vsaki fotografiji, zato ni problem dobiti ljudi okrog sebe, ki se potem s tabo slikajo. To je spomenik, ki je bil postavljen v ustanovitvi delavske stranke, simbolizira delavce, kmete in intelektualce, tisti čopič zadi ponazarja dejansko staro korejsko pisalo, s katerim so te njihove črke pisali. Danes seveda uporabljajo to zgolj za učenje, medtem ko pa uporabljajo pisala enako kot pri nas. To je muzej spomin korejski vojni. Tu smo pa pri teh največjih spomenikih, to sta spomenika Kim Il-sunga in pa Kim Jong-ila, torej prvih dveh voditeljev Severne Koreje, Kim Il-sung z leve in Kim Jong-il z desne strani. Poleg tega je seveda tukaj še ogromno drugih spomenikov na tem hribu, ki simbolizirajo zmago v korejski vojni. Zmago se seveda proslavljajo na obeh stranih meje, tudi na jugu. To je spomenik, kateremu se vsaka delegacija, ki pride, prvo pride pokloniti in potem šele nadaljuje pot po Pjongjangu in tudi njihove delegacije vojaške, pionirske, mladinske se tukaj poklonijo in tisti, ki ima možnost, da travo seveda ročno obdeluje pred temi spomeniki, si šteje to v veliko čast.
No, to je naša ena izmed delegacij in smo že v rojstni hiši Kim Il-sunga, ki je nekoliko ven iz centra Pjongjanga in kjer je tudi vodnjak, iz katerega je pila družina ustanovitelja Severne Koreje oziroma Demokratične ljudske republike Koreje. Spet stolp ideje Džuče, po dnevi in po noči in pa prihajamo na tisto, kar vas mogoče bolj zanima, na univerzo. Gre za univerzo Kim Il-sunga, največjo univerzo v državi, ki ima tudi svoj bazenski kompleks, to je 50-metrski bazen s skakalnico, na kateri je tudi dvigalo, s katerim se popelješ na zgornje nadstopje, s tobogani, skratka bazen, ki bi ga tudi na Mariborski univerzi z veseljem sprejeli. Ampak očitno bomo to še nekaj časa počakali, mi se pa sprehodimo dalje po univerzi, čez računalniško učilnico, čez ostale učilnice in pa čez avlo, kjer je modra misel voditelja, ki je dejansko tole univerzo tudi otvoril oziroma obnovljeno univerzo otvoril iz leta 2009. Prehajam v živalski vrt, kjer je ena od igral za otroke preluknjena glava ameriškega vojaka, v katero mečejo žogice, potem pa vse ostalo, kar spada v živalski vrt. To je pa ena zanimiva označba za restauracijo. In se počasi odpravljam iz mesta, torej gremo proti mestu Kaesong, ki je zadnje veliko mesto pred mejo z Južno Korejo. Na pot so nas pospremili z vojaško godbo, z uradnim fotografom oziroma kamermanom korejskega arhiva in počasi se odpravljamo proti najjužnejši točki, torej do 38. vzporednika in meje z Južno Korejo. Kaesong je industrijsko mesto, kjer je tudi obrat, v katerem imajo delež južnokorejska podjetja oziroma dejansko delajo za Južno Korejo, to je dogovor med obema državama. Kaesong je pa tudi zgodovinsko mesto, ki je bila tudi nekdaj prestolnica Koreje in pa ima zelo znamenito kulinarično posebnost, to je hrana v večjih posodicah, v vsaki je ravno toliko za probat, ampak na koncu se od vsega skupaj še naješ. To je zopet del zgodovine, današnje mesto in pa počasi pot proti DMZ-ju oziroma demilitarizirani coni. To je zadnja postaja železnice, enako imajo na južni strani in čakajo, da bodo nekega dne to progo odprli in da bodo sta obe prestolnici povezani. No, tukaj pa vstopamo v demilitarizirano območje, v območje, kjer so dovoljene zgolj pištole, nobenega dolgocevnega orožja, kaj šele topov in drugega orožja. To območje sega 2 km na vsako stran. Tu vidite te kamnite bloke, ki bi jih v primeru napada enostavno spustili na cesto in bi ta cesta postala neprevozna. Bodeče žice in pa spomenik, ki je simboliziral nek nov dogodek oziroma nek nov objekt v tem območju. Te hiške ste verjetno videli že v kakšnem televizijskem posnetku, to so dejansko hiške, ki so na meji, torej sredina, tista črta je meja med Severno in Južno Korejo in v teh hiškah se tudi dogajajo sestanki med obema Korejama. No, ta mit, da se z vojsko in policijo ne da slikati, smo pravkar razblinili, torej ne samo s poveljnikom, ki je bil z nami, ampak tudi z redno vojsko, ki je v demilitariziranem območju. Prehajamo pa v muzej, v katerem so razstavljene slike, ki simbolizirajo vojno in pa originalni sporazum o premirju, ki je bil podpisan leta 1953. Še par odtenkov iz Kaesonga in pa slovo iz mesta, ki je bilo res prisrčno, ker nekaj ljudi se je prišlo od nas posloviti in s takim slovesom smo se počasi vrnili do prestolnice, do Pjongjanga, kjer so tudi ljudje mahali in nas pozdravljali. Zdaj pa čisto za konec še malo korejske kulture. Če gremo najprej čez par slik, par umetniških del, ki se jih da v Pjongjangu pogledati, nekatere tudi kupiti. Tukaj imamo skulpturo znanega lončarja oziroma keramika, da, to je voščena lutka, to ni realen človek, ampak je res narejen
do popolnosti, tako da dokler ti ne povejo, niti ne pomisliš, da bi lahko bil voščena lutka. Pa še malo k umetnosti na drugačen način, torej odrski umetnosti. Šli smo si ogledati eno zelo mogočno predstavo, ki je ponazarjala korejsko vojno, korejsko zgodovino in brez da bi bila spregovorjena ena beseda, si lahko sledil, kaj se tam dogaja. In čisto za konec še gremo na otok, kjer je največji stadion na svetu, torej Majski stadion, in ki je znan po teh velikih masovnih igrah, v katerih nastopa preko 100 tisoč ljudi. No, še pred tem si pa vidimo tule, kako ljudje ob vikendih pridejo v senco in si naredijo svoj piknik. Neke stvari si kupijo na teh štandih, ostalo prinesejo s sabo in lepo uživajo na otoku, kjer je tudi ogromen delfinarij in pa nekaj drugih zabaviščnih objektov, vključno z Luna parkom in pa seveda že prej omenjenim stadionom. No, to so utrinki iz tega otoka, otoka zabave, da rečem, kjer se dogajajo v bistvu prijetne, zanimive zadeve in tudi predstave, ki so vredne ogleda. No, v ozadju eden izmed odprtih poletnih bazenov s tobogani in pa Luna Park, ki je, bom rekel, kar dobro skonstruiran, vendar so tudi naprave, ki so narejene za korejsko velikost, tako da smo bili včasih celo preveliki oziroma odgnani iz teh naprav, vsaj nekateri. Naprimer, tukaj sem se moral posloviti, ker tega ni šlo zapreti v moji dimenziji. No, to je še ena fotografija, kako ločuje odpadke. Še slučajno ena obrnjena fotografija in počasi prihajamo na stadion, kjer so dejansko te igre potekale. Tukaj v ozadju tisti ekran ogromen, to so ljudje z tablami, ki jih obračajo. To je naša prevajalka in pa korejska zgodovina, skozi katero so nas popeljali z temi masovnimi igrami, ki so res spektakel, ki v svetu nima primerjave. Tako da uživamo še ob teh zadnjih posnetkih iz Severne Koreje, odkoder se počasi poslavljamo s to fotografijo, kjer mi je uspelo nekaj, kar je malo komu, torej ko je to videl poročevalec ameriškega ABC-ja, ni mogel verjeti in šele potem, ko smo res prišli do tega, da je bilo naključje, mi je povedal, da sem bil eden izmed redkih ljudi, ki smo se tako blizu približali voditelju Severne Koreje. Dejansko je bil ob njem samo vodja generalštaba, ves ostal državni vrh je pa tukaj v ozadju, zgodilo se je po naključju, ampak kakorkoli, dogodek je ostal v spominu. Hvala za spremljanje tega potopisnega predavanja in se vidimo v kratkem.